Dober večer. Vladna ekipa je opravila 7. delovni obisk v slovenskih regijah, tokrat na Dolenjskem in v Beli krajini. V številnih pogovorih z gospodarstveniki, župani in predstavniki javne uprave se je dotaknila dosežkov in težav v obeh regijah. Po pričakovanjih so se pogovarjali o cestah, razvojni pomoči Beli krajini in pomembnih naložbah za jugovzhodni del Slovenije. Prvi dan obiska je premier Janez Janša obiskal novomeški TPV, kjer mu je predsednik uprave Vladimir Gregor Bahč orisal načrte in poslovanje podjetja. Naslednji dan so se vladni predstavniki najprej zbrali na delovnem posvetu v Dolenjskih Toplicah, nato pa se razkropili po številnih dolenjskih in belokranjskih organizacijah. Tako se je gospodarski minister Radovan Žerjav v novomeški Krki seznanil s poslovanjem skupine v minulem letu in z načrti. Podjetje ima v tej fazi v realizaciji približno za 400 do 500 milijonov investicij v tem težkem času in to so uspehi, na katere moramo biti vsi Slovenci preprosto ponosni. Žerjav je komentiral tudi vladno namero o prodaji četrtinskega deleža države v farmacevtu. Tudi ta tema je bila danes v pogovorih odprta v smislu zaskrbljenosti, tako uprave, kot tudi to, kar smo razumeli vseh zaposlenih v Krki, ne nazadnje tudi širše regije. Kot veste, je ta dokument bil sprejet na vladi, ampak to, da je bil sprejet na vladi, še nič ne pomeni. Soglasje mora izreči državni zbor. Vsi ugotavljamo, da praktično težav za Krko ni. Še več, kakšne težave, uspehi. In tam, kjer so uspehi, seveda praviloma spremembe pravzaprav niso potrebne. In če je želja regije, zaposlenih, vodstva, vseh pravzaprav ta, da to ostane neka posebna naložba države, naj tudi tako ostane. V nadaljevanju je Žerjav obiskal šentjernejsko podjetje HIP in razvojni center in Medika. Slednji je eden izmed 17 v Sloveniji, ki je sofinanciran iz evropskih sredstev. Dobili smo 5 milijonov evrov za obdobje do 31.12.2014. Cel proračun in Medike je pa cirka 8-9 milijonov evrov v vseh 4 letih. No, zagotovo je to eden pozitivnih primerov razvojnih centrov slovenskega gospodarstva, ki jih je več. Ta očitno deluje dobro, zadev je tisto srž, torej povezovanje različnih podjetij, ki delujejo, imajo izdelke na podobnih področjih, v tem primeru seveda gre za medicinske pripomočke, za izdelke, ki se uporabljajo v medicini. Žerjav meni, da razvojni centri imajo potencial v prihodnje, saj sledijo strategiji. Kako podjetje iz iste branže vendarle povezati skupaj in da vsa podjetja povezana, vsak z svojim delom znotraj enega izdelka proizvede izdelek, razvije izdelek v primeru razvojnega centra, ki ga potem seveda lahko prodajaš kot izdelek z višjo dodano vrednost in seveda imajo vsi bom rekel, deležniki znotraj razvojnega centra bistveno večjo dodano vrednost, bistveno večje prihodke, dobiček in to je seveda bistvo vsega. Dušan Plut je ministru predstavil razvojno pot HIBA in Medike in obenem izrazil skrb glede izplačila sredstev pridobljenih iz razpisa v letu 2011. Prejeli so 5 milijonov evrov za obdobje do konca leta 2014. Država ni vedno promptna. Se pravi, ob tem smo sicer previdni in radi na to opozarjamo. Glede na razmere v Sloveniji smo pa še bolj previdni. In državni uslužbenci se vedno ne obračajo nehitreje, zato smo hoteli na to opozarjati, ker želimo, da se pogodbenih obveznosti držite obe pogodbeni stranki. Kar se tiče razvoja dogodkov v tej finančni perspektivi, to ostane tako, kot je zastavljeno. Ne vidim razloga, da bi spreminjali seveda razen tega, bom rekel, optimiranja, to se pa mora zgoditi, če kaj teče narobe, je pač potrebno spremeniti, kar se pa tiče nove finančne perspektive so dokumenti, ki so v pripravi pripravljeni na način, da bo največji delež sredstev, ki jih bomo dobili v novi perspektivi namenjen razvoju gospodarstva, spodbudi gospodarstva, podjetništva, razvoju inovativnosti, raziskav.
Na razpisu za razvojne centre je sicer predvidenih 180 milijonov evrov, kar je znaten delež, poudarja Žerjav, zato na ministrstvu pričakujejo rezultate, tako v izdelkih in storitvah kot novih delovnih mestih. V Hibu na tem pospešeno delajo že več let. Ta čas izvajajo dva projekta. Eden projekt je tako zvani Freehand, se pravi Freehand smo razvili, postavili proizvodno in ravno v teh dneh bi mogli začeti z redno proizvodno. To je laparoskopska kamera za snemanje z med operacijo v trebušni votlini. Se pravi, dokončanje je cel izdelek, imamo naročilo za prvo poletje in imamo naročilo fiksno in bomo naročilo tudi napoved za drugo poletje. Se pravi, to je približno 10-12 tisoč teh instrumentov in naslednjo leto ne bi se količina duplirala. Hkrati treba pa razviti še tako zvani robot, še en del dopolniti tega izdelka, kar je pa tudi v razvoju potrebno 3-4 ljudi eno leto. Drug pomemben izdelek, ki ga letos prav tako želijo dopolniti in ga bo sofinanciral HIP, pa je zaprt sistem za zbiranje krvi. Zaprt sistem zbiranja krvi je pa pomemben zato, ker je z marketinškega vidika pomemben, ker ga lahko prodajamo skupaj z seto za invazivno merjenje krvnega tlaka in pa z wireless sistemom. Plut pravi, da že kujejo načrte za InMedico za leti 2014 in 2015. Ene zadeve je, da nekateri ljudi, ki so za InMedico verjetno, bom povdaril, bojo prestali v katerih od spin-off podjetjih in z produktu, ki bo se tržil, dopolnjeval, razvijal, pač svojo kariero tam nadaljeval. To je ena možnost, eni od teh bojo pa ostali še naprej v InMedico in razvijali ali za HIP ali za koga tretjega. V HIP-u pa letos pričakujejo od 20-30% rast prihodkov. Razlog za to je, da smo začeli tržiti merilce krvnega tlaka. Tega rezultata, kak bo izpel na konc leta, še ne vemo. Druga zadeva je, kar sem jo ravno prej omenil, je tale Freehand. Se pravi, Freehand smo začeli v proizvodnju oziroma začenjamo za proizvodnjo dobesedno, kar bi tudi povečal naš prihodek. In tretja zadeva je, industrijska senzorika so naročila in napovedi za to leto tudi večje kot za prejšnjo leto. Za HIP in InMedico je nedvomno pomembno vprašanje, koliko lastnih razvitih izdelkov bodo lahko izdelovali pri nas. Odvisno je od dveh, treh faktorjev. Odvisno je od moči, ko ga imamo in znanje, da lahko določene zadeve potegnemo v Sloveniji in delamo tle. In vpliva, ki ga imamo, ali se ga zagotovimo v teh vseh fabrikah zunaj in projektih, ko jih delamo. To je ena zadeva. Druga zadeva, ki je pa ravno tako pomembna ali še bolj pomembna, je pa okolje. Se pravi, ali ustvarjamo primerno okolje, da lahko te projekte pripeljemo sem, ali so okolja, kot so spodbujene zaposlovanja, kot je spodbujene razvojnih projektov nekje druge boljša, kot so pri nas. V HIP-u je ta čas zaposlenih 55 ljudi, v InMedico pa 30. Minister za infrastrukturo in prostor Zvonko Černač se je v družbi direktorja Direkcije za ceste Gregorja Ficka mudil na delovnem srečanju z vodstvom škocjanske občine. Osrednja tema so bile dolgo pričakovane izboljšave na cestnem omrežju. Že v času prve Janševe vlade julija 2008 sta takratna prometni minister Radovan Žerjav in župan Anton Zupet položila temeljni kamen za krožišče pri gospodarsko-turistični coni. A se navkljub podpisanemu sporazumu strani Darsa in Direkcije za ceste od tlej ni premaknilo. Izgradnja krožnega križišča je, tako župan Kapler, za občino Škocjan ključnega pomena. Jaz sem to ministra seznanil glede sporazumov, ki so bili v preteklosti. Dolžnost naj bi bila zagotovo s strani Darsa iz naslova odškodnin in seveda obstoječega sporazuma, vendar do realizacije žal ni prišlo. Minister je zagotovil, da bo preveril, kakšne so možnosti in da bi seveda ta zadeva stekla čim prej. O tem bomo župana obvestili v roku tedna dni. Tam bomo tudi dokaj jasno časovnico naredili. Jaz težko danes rečem, ampak glede na to, kar je bilo rečeno, ne vidimo vir, da ne bi v roku leta dni bil ta projekt izveden.
Gradnja krožišča, s katerim bi zagotovili varno vključevanje prometa iz GTC-ja na regionalno cesto, lokalne ceste Hudenje ter dela javne razsvetljave v krožišču, naj bi po projektantskih ocenah v pred leti sklenjenem sporazumu stala nekaj več kot 800 tisoč evrov. Smo se dogovorili, da bomo poskušali doseči neko bolj racionalno izvedbo, tudi tako, da se jo bo dalo kasneje nadgraditi, ko bodo potrebe to zahtevale, in seveda, da bomo poskušali pospešiti ostale projekte na področju modernizacije cestne infrastrukture. Možnosti gradnje pločnikov na Bučki ter ob regionalni cesti med Škocjanom in Zavinkom pa so bile rdeča nit pogovora z direktorjem Direkcije za ceste Gregorjem Fickom. Podrobnosti nameravajo, kot dodaja Kapler, dogovoriti na marčevskem operativnem sestanku s predstavniki direkcije. Minister za zdravje Tomaž Gantar se je mudil v Črnomaljskem zdravstvenem domu in Novomeški splošni bolnišnici. V slednji ta čas poteka energetska sanacija, konec leta ali v začetku prihodnjega pa naj bi začeli graditi urgentni center. Gantar meni, da noben od teh dveh projektov ni ogrožen, saj gre za sofinanciranje z evropskimi viri, podpira pa jo tudi ministrstvo. Novomeška bolnišnica bo po dolgih letih pozitivnega poslovanja leto 2012 sklenila z nekoliko minusa, kar je sicer manj kot odstotek celotnega prihodka. Izjemno težko bo tudi leto 2013. Namreč sprejeti ukrepi vlade za splošni dogovor 2013 nakazujejo še dodatno zniževanje prihodkov bolnišnice, kar za 8% na lansko letno raven, kar pomeni 4 milijone v naših prihodkih. To narekuje velike spremembe pri organizaciji dela in nižanje določenih standardov. Kajti vsako preseganje našega programa, ki ni odobren strani Zavoda za zdravstveno zavarovanje, ni plačan, povzroča pa nam dodatne stroške. Na žalost se bo verjetno to poznalo že tudi pri kakšnem daljšanju čakalnih dob. Sicer pa je minister poudaril, da je novomeška bolnišnica cenjena. Najboljši podatek, ki priča o tem, je, da prihajajo sem na zdravljenje tudi bolniki iz drugih regij in to je to, kar je najpomembnejše, mislim, da za zdravstveno ustanovo. Gantar verjame, da bo bolnišnica tudi v prihodnje uspešna in da bo izpolnjevala zastavljene cilje. Manjši del vladne ekipe se je na delovnem obisku mudil tudi v Beli krajini. Podpredsednica vlade Ljudmila Novak ter ministra Zvonko Černač in Tomaž Gantar so opravili nekaj obiskov in pogovorov v črnomaljski in metliški občini. Predsednik vlade Janez Janša pa je obiskal dom starejših občanov v Metliki. Lopovi, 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 lopovi. Tam ga je pričakala peščica protestnikov, ki pa niso zmotili njegovega programa. Po obisku doma se je namreč udeležil novinarske konference, na kateri je govoril o razvojnih izzivih in priložnostih jugovzhodne regije. Kot največji težavi Bele krajine je izpostavil veliko brezposelnost in slabo prometno infrastrukturo, ki sta povezani. Tukaj lahko zgradite kar hočete, industrijske cone, takšne in drugačne. Ne bodo pogoje za investiranje brez izgrajene infrastrukture, enaki kot so v drugih delih, kjer se je to že zgodilo. Ko bo zgrajen prvi odsek tretje razvojne osi, se bo začela zmanjševati tudi brezposelnost, meni Janša. Minister za infrastrukturo in prostor Zvonko Černač pa je prepričan, da bo to kmalu, saj naj bi začeli graditi prihodnje leto. Vlada je v januarju sprejela tudi dodaten sklep, s katerim je zagotovila sredstva v višini nekaj manj kot 7 milijonov evrov, tudi iz že obstoječe finančne perspektive za pripravo projektne dokumentacije. In tudi za začetni odkup zemljišč, dodaja Černač. A kot pravi predsednik vlade, je gradnja odvisna od denarja. Polovico so zagotovili v prihodnji finančni perspektivi Evropske unije in državni blagajni. Slovenija bo zmogla zagotoviti ta del lastne udeležbe, potrebno bo pa pridobiti še koncesijska sredstva iz oddaje obstoječe avtocestne infrastrukture. Brez sredstev iz naslova koncesij torej gradnja ne bo možna. Brez tega bodo šle stvari počasi in bo tudi obisk vlade čez 5 let v tem delu Slovenije omejeno ugotavljanje vzrokov. Na novinarska vprašanja, povezana z aktualno vladno krizo, pa je predsednik vlade odgovoril kratko.
pustni čas počasi mineva, ne, s tem tudi čas virantovanja, da bo začel prihajati računi, torej pripravljati denarnice. Vlada je dvodnevni delovni obisk sklenila v Semiču in Novem mestu, kjer so ministri in državni sekretarji odgovarjali na pereče vprašanja predstavnikov lokalnega gospodarstva in skupnosti. Težav na Dolenjskem in v Beli krajini je veliko, je poudaril predsednik vlade Janez Janša. Vlada je regiji nazadnje obiskala pred 5 leti in danes je, kot pravi, problemov več kot tedaj. To se je pokazalo tudi ob številnih vprašanjih in mnenjih navzočih. Župan občine Straža Alojz Knafelj je gospodarsko in kmetijsko ministrstvo pozval, naj še naprej prisluhne in podpre slovensko lesno predelovalno industrijo, tudi v Straži. Kajti vemo, da je v Straži nekoč bil lesni velikan, ki je zaposloval prek 3000 ljudi, zdaj je v stečaju, ki poteka sorazmerno počasi. Lahko rečem, da so se ljudje organizirali, tako tudi s pomočjo občine in skušajo ustvariti pogoje, da bi sami tako rekoč zagnali proizvodno. Kot veste, smo v lanskem letu sprejeli ta akcijski načrt Les je lep. Upam, da smo uspeli to informacijo prenesti toliko v javnost, da se to ve. In kar je še bolj pomembno je to, da so se nekateri ukrepi z tega področja že tudi začeli izvajati. In ta akcijski načrt je na 3 stebrih. Prvič, izboljšanje na področju gozdarstva, predvsem organiziranost malih zasebnih lastnikov gozdov, ki imajo 80% slovenskih gozdov v svojih lastih, kjer je 400 tisoč lastnikov. Drugi del je spodbuda lesno-predelovalnega sektorja in tretji je tudi energetska izraba lesa. Za lesno-predelovalne centre bo marca nov razpis. Bogovič predvideva, da bodo sredstva na voljo za 2 takšna centra. Ustanovila se zadruga iz društva Zveze lastnikov gozdov, tako iz Mirnske, kakor tudi sosednje tam Litijsko doline se združujejo v zadrugo, kar pomeni, da se bodo povezali med sabo. V drugem delu bo razpis za žagarske obrate, za obrate, kjer bo se tudi že pol izdelki izdelovali, tudi promocija teh izdelkov, kakor tudi kogeneracija v tem območju. Delno je moč pokrivati te projekte tudi iz ekosklada. Vodja sektorja vodooskrba v novomeški komunali Istok Zorko je izpostavil težave pri oskrbi s pitno vodo. V njihovem največjem vodnem viru jezero je po vsakem večjem deževju potrebnih 60 dni obveznega prekuhavanja, kar prizadene od 30 do 40 tisoč ljudi. Druge regije ali občine s tem nimajo več težav, je dodal. Istočasno bi pa še omenil, da sem veliko poslušal o tem, da je ogromno sredstev na voljo iz kohezije oziroma da nismo počrpali tistega, kar je bilo namenjenega iz Evrope. Ne vem pa, zakaj se projekt, ki je bil že leta 2009 predan vsa dokumentacija na Ministrstvo za okolje in prostor, ki zajema ki rešuje hidravlične izboljšave, ki vključuje 2 vodarne, ki bi dolgoročno rešila to problematiko. Zadeva še danes ni premaknjena z mrtve točke. Tudi tu so še določene arheološke raziskave potrebne, niso še zaključeni PGD, PZI projekti in pridobljena vsa gradbena dovoljenja. Mi pa smo si postavili pri tem, katere projekte se bo še v letošnjem letu sprostili, to, da morajo biti v februarju sedaj razpisna dokumentacija vsa zaključena, pregledana in da gredo v projekti v razpis. Na drugi strani morajo biti pa ti projekti v takšni fazi, tudi kar se tiče PGD-jev in pa pridobitev gradbenega dovoljenja, da bo moč konec junija imeti potem gradbena dovoljenja izbranega izvajalca in potem tudi pričeti z deli, kajti z temi sredstvi treba porabiti do konca leta 2015. Po vsej verjetnosti bo projekt šel v izvedbo prihodnje leto, dodaja Bogovič. Alojz Kocjan, podjetnik iz Mokronoga, se je dotaknil težav v gradbeni stroki. Največji problem, ki ga pa čutimo zdaj, je pa v naši stroki, na primer v DOR, to je delovne sile. Ne? In tudi inšpektor, v Zančku smo imeli eno srečanje glede tega 1. marca, ko bomo mogli prijavljati gradbešča, je povedal, da je težko na samem gradbešču polovati te tojce, te razno
vrstne delavce, da je to skoraj nemogoče. Jaz se to čudim, naprimer, kakor sem bil v Nemčiji, v Avstriji delal, to gor ne sem vedel benega problema. Oni so imeli nas vse pošlihtane čisto v nolo in mislim, da bi se to pri nas dalo. Problem, o katerem vse skozi govorimo, je tudi finančna nedisciplina. Sem povedal, da zdaj je vlada dala na sodišču eno direktivo za prednostno obravnavo, rečemo, teh izterjav, to je že nekaj. Nekaj se predspremakne, mogoče enega sodnika. Naprimer, pa če zdaj, kaj je trajala ena izterjava, rečemo, 3 leta, pa če se bo zmanjšalo na let, pa bo že nekaj pomenilo. Ne? Poprečen čas reševanja gospodarskega spora, recimo, če ni prišlo do plačila, je pri nas 4 leta. Ne, evropsko poprečje je manj kot leto. V 4 letih marsikero podjetje propade. Ne. Manjše je podjetje, manjše možnosti ima, da dočaka takšno rešitev. Gradbeništvo je na dnu tudi zaradi sive ekonomije. Vsak, kjer ima cajt, se spravlja tole dela. Medsosedska pomoč, to ni omejena na prvo ulico, to je ta medsosedska pomoč, je že pol pol Dolenske, ne? In to ne moreš to nadzirati. Državni sekretar na finančnem ministrstvu Andrej Šircelj je poudaril, da ne bežijo od problema sive ekonomije. Lahko pa povem, da z združitvijo carinske in davčne uprave, ki se bo zgodila 1. julija tega leta, bo prišlo seveda tudi do dodatnih pooblastil davčnih oziroma carinskih inšpektorjev na tem področju in seveda bodo ukrepi in seveda tudi ti pregledi verjetno veliko, ne verjetno, ampak sigurno veliko bolj učinkoviti, kot so bile do zdaj, s tem, da bo seveda treba urediti tudi, bom rekel, pooblastila in razmerja z delovnim inšpektoratom. Silvo Mesojedec je izpostavil primer mladega podjetnika iz Gornje Radgone, ki je odprl pivovarno v Avstriji. V 14 dnevih je dobil gradbeno dovoljenje. Trudil se je v Sloveniji, trčil na cel kup birokratskih ovir, ko je mama njegova poklicala župana iz Gornje Radgone, je ta fant. Čez 2 dni so imeli sestanek, 5 lokacij so jim pokazali, odločil se je in danes ta pivovarna deluje s ponosom avstrijske občine. Ni dobil koncesije za uporabo pitne vode. Želel postaviti pivovarno, zato bi uporabljal pitno vodo iz pipe in ni dobil koncesije. Pač ni dobil dovoljenje in zaradi tega se je zgodilo to, kar se je zgodilo. Jaz sem v prejšnjem mandatu na to temo postavil nekaj vprašanj in gre preprosto za birokratsko oviro ali pa, bom rekel, nasprotovanje katerega od uradnikov, ki pač ni prepoznal v tem poslovne priložnosti. In tu smo zgubili dobro poslovno priložnost. Straškega župana Alojza Knaflja je zanimalo, kdaj bodo znani rezultati 6. javnega razpisa za razvoj regij. V tem trenutku imamo v obdelavi 200 vlog. Samo iz tega naslova. Intenzivno se pregledujejo in sproti, kakor hitro je katera vloga ustrezna, skratka ima vse, kar pač mora imeti, se izdaje odločbe in jaz pričakujem, da bomo do konca tega meseca tiste projekte, ki so v redu, izdali odločbe, za ostale pa zaprosili za dopolnitev, ker je seveda naš interes, da zadevo čim prej zapremo in da preostanek sredstev, ki bo ostal na tej postavki, ocenjujemo, da na osnovi tega, kar smo dobili na 6. javnem razpisu, približno 40 milijonov, da še hitro se pripravi 7. javni razpis za to, da ta preostanek sredstev občine tudi dobijo na razpolago. Dolenjska in Bela krajina sodita med manjši, a izvozno najmočnejši regiji. Več kot 375 izvoznih podjetij ustvari 2,8 milijarde evrov izvoza, kar pomeni 13,6% izvoza, ki ga večinoma ustvarja okoli 24 velikih družb. Je ob obisku v regiji kot pozitivno dejstvo navedel predsednik vlade Janez Janša. Hkrati je izpostavil podatek, da bo Slovenija v naslednjih letih prejela okoli 5,4 milijarde evrov.
Seveda bo tudi plačnica, a v smislu čistih prilivov to pomeni vsaj 370 milijonov evrov letno, je pojasnil. To so edina varna in realna investicijska sredstva, ki jih Slovenija v tej situaciji ima, je še opozoril Janša. Toliko smo pripravili v tej oddaji. Bodite z nami v novič prihodnji torek, ko za vas pripravljamo novo bero aktualnih gospodarskih dogodkov. Ogledate pa si jih lahko tudi na naši spletni strani vaskanal.com. Lahko noč!